Migracije. Spoznajte Florijana. Florijan je finančni svetovalec, v prostem času pa dvakrat tedensko kot prostovoljec pomaga v azilnem domu ali v centru za tujce. Tam spozna mnogo ljudi, ki so tam nastanjeni. Iz Iraka, Afganistana, Sirije, Maroka, Sudana, Indije, Nepala in od drugod. Florijan se z njimi pogovarja, odgovarja na njihove skrbi in vprašanja. Danes ga je Abe iz Sudana prosil za kavo. Abe nima denarja, ker je bila pot do Slovenije draga. Florijan in Abe gresta v trgovino, da bi kupila kavo. Abe mu razloži, da je državo zapustil zaradi oboroženega konflikta in si resnično ne želi vrniti nazaj. Vmes obiščeta še bližnji hrib in na vrhu nehote nahranita ptiče. Azilni dom sicer nudi osnovne pogoje za življenje, kot so postelja in topli obroki, a brez Florijanove pomoči Abe ne bi preživel lepega popoldneva z novim prijateljem. Zanj je Slovenija popolnoma nepoznana država in lepo je imeti nekoga, ki tu živi, da ti jo predstavi. Ko se Florijan naslednji dan odpravlja po novo zračnico, ga sosed zbode. Greš zopet do azilnega doma? Ne, mu odgovori Florijan, po jutrišnjem bom šel. Greš zraven? Jaz nisem za te zadeve, mu odvrne sosed in gresta vsak po svoje. Tekom meseca Florijan spozna še mnoge zgodbe. Nasirja so iz Afganistana pregnali zaradi političnih razlogov. Florijan gre z njim po nove hlače. Abdullah je kmetovalec iz Sudana, ki je zaradi slabih letin najprej pobegnil delat v Libijo, nato pa od tam v Evropo. Abdullah rad posluša glasbo, a da ne bi motil ostalih v domu, mu Florijan podari slušalke svojega starega telefona. Družini iz Venezuele, ki ima nekaj generacij nazaj slovenske korenine, pomaga pri nakupu rabljenega avtomobila. Aliju iz zaprtega oddelka centra za tujce pa pomaga zamenjati steklo na telefonu. Ali sam ne sme zapustiti centra, saj nima dokumentov. Povrne mu stroške servisa in mu je zelo hvaležen. Sosedu se zdi Florijanova angažiranost pri delu z migranti že resnično čudna. A se ti strinjaš z migracijami? Kakšno vprašanje je to? Z migracijami se ne moreš strinjati ali ne. Migracije bodo vedno, dokler bodo ljudje imeli noge. Ne strinjati se z migracijami je skoraj tako, kot da se ne bi strinjal s sončnim zahodom. Ta je pač vedno bil, je in bo. Drugo vprašanje pa je, ali se strinjam s slovensko migracijsko politiko. Nekateri pravijo, da Slovenija preveč pomaga migrantom, drugi da premalo. Jaz pa bi rad le pomagal konkretnim ljudem, ki so v stiski. Po minuti Florijan soseda vendarle prepriča, da gresta prihodnjič skupaj do azilnega doma. Kakšna je sploh razlika med begunci in migranti, vpraša sosed. Begunci so prisiljeni bežati, migranti pa prostovoljno zapustijo svojo državo. Vsak begunec je tudi migrant, ni pa vsak migrant begunec. Sosed se spomni svoje male sestrične Marjane. Pred 6 leti je pri 32 emigrirala iz Argentine, kamor je njen ded emigriral takoj po drugi svetovni vojni. Seveda, mu klikne. Marjana ni begunka, saj v Argentini ni grozila nobena nevarnost, njen ded pa je bil, saj bi ga v Sloveniji leta 1945 gotovo čakala smrt v eni od jam Kočevskega roga, če ne bi skočil z tistega vlaka. V azilnem domu kot prostovoljec dela tudi Rameš iz Nepala. Nikdar nisem bil begunec, razloži, imam pa prijatelje v Evropi, in tudi sam sem želel priti sem, v iskanju boljšega življenja. Rameša muči domotožje, zato je prav danes kupil močno čili omako. Tudi Florijan in sosed jo poskusita, na koncu pa se kar skupaj odpravijo k Florijanu domov, kjer skuhajo nepalsko večerjo iz leče, riža, karija, česna in čilijeve omake. Povej mi, Rameš, bi se rad nekega dne vrnil v svojo državo, vpraša sosed. Seveda, mu odgovori Rameš, toda kaj, ko se razlike med bogatimi in revnimi državami le še povečujejo? Izzive migracij bi bilo najbolj potrebno reševati tam, kjer nastanejo, torej neposredno v revnih državah.
seveda bi raje delal doma kot tisoče kilometrov stran. Mislim, da razumem, reče sosed. Pomagati je potrebno državam, da se čim bolj postavijo na lastne noge. Medtem, ko si sosed in Florjan hladita usta s tekočim jogurtom, pa si mi oglejmo tri poudarke tega videa. Prvič, migracija ima dve komponenti. Emigracija pomeni odhod iz države, imigracija pa prihod v drugo državo. Glavni vzroki za emigracijo so vojaški konflikti, preganjanje zaradi rase, vere ali drugih okoliščin, slabe gospodarske razmere, vedno večje pa je tudi število migrantov zaradi podnebnih sprememb. Drugič, vsak begunec je migrant, ni pa vsak migrant tudi begunec. Z razliko od migrantov, ki se lahko varno vrnejo v svojo državo, begunci tega ne morejo storiti. Zato potrebujejo višjo raven pomoči kot ostali migranti. In tretjič, migrantom lahko pomagamo na različne načine. Razvijamo lahko pravično migracijsko politiko. Rešujemo vzroke v izvornih državah, na primer z nudenjem razvojne pomoči tem državam, ali se kot prostovoljci udejstvujemo v civilno-družbenih organizacijah, ki jim pomagajo. Prvi korak pa je zagotovo sočutno poslušanje njihovih zgodb.